Fras in Medvard in Fras in Medvard show. Čas je, da se spet posvetimo najmlajši kmečki ženici v Sloveniji, Anji Škrlec. Anja, lepo zdrav. Zdravo. Okay, Anja je polna enih nasvetov, glede na to, da je najmlajša kmečka ženica. In tudi tokrat ima nasvet za vse nas. Anja, izvoli. Ja, zdaj je velika noč mimo, ostalo nam je verjetno kar precej jedi. In kaj zdaj z njimi narediti? Požret. Tako. Ja, ampak v kakšni obliki? V obliki kosila, ne? Okay. Torej, če so nam ostala jajca, lahko naredimo preprosto jajčno solato, dodamo malo čebule in je to. S hrenom. 100 kg majoneze. Tudi lahko, s hrenom. Hren lahko naribamo, dodamo jogurt ali pa kislo smetano, malo limone in začimb. Malo se grejemo in dobimo tako vrhunsko omako. No, z mesom. To lepo narežemo na kocke, malo popečemo, dodamo k tej omaki in potem skuhamo zraven samo še testenine in imamo tu eno odlično kosilo. Wow, res. Ampak seveda ne smemo pozabiti na sladico. In to je velikonočni kruh. Tega pa čisto preprosto zmešamo mleko, jajce, cimet, naribamo jabolke, vse skupaj vlijemo čez kruh, ki ga seveda na take manjše koščke narežemo, se prelijemo, damo v pečico za 25 minut in vrhunska taka narastek. Idi, vred. Ja. No, zakaj? Prvo smisla, kaj boš rekel za sladico, da bo neka pohana potica ali pa nekaj? Ne, lahko daš tudi potico k temu narastku, zraven ni prepovedano. Zanimivo. Ja. Celoten recept tega narastka si pa lahko tudi pogledate na moji Anjini kuhalnici. A tako? Ja, hvala lepa, Anja. Mislim, čudovito. Lepo si me presenetila zdaj z vsem tem. Res je. Že samo to, jaz butl se ne spomnil, da si naredil jajčno solato. Ne, pač vse požr. Ja. Kako te začem, pač greš skozi to. Ampak ja, čudovite ideje, hvala lepa, Anja. No, prosim. Hvala. No, vidiš, zdaj se mi še bolj mudi domov. Danes je 7. april in danes obeležujemo tudi dan slovenske zastave. Svetovno. Ja, lepo. Bravo, zastava. Ja, vse najboljše zastava, vsaka ti čast, lepa si. In da si že tako dolgo. Tako, seveda zastava naša izvira že iz tam 1848, če se ne motim, ne bom zdaj trdil, ne bom šel googlat, ker to lahko vsak počne. Okay. Ampak najprej so bile samo te 3 barve, ne? Ja. Pa najprej oni grb, pa pol oni, pa tak se je to malo vekslalo, sem pa tja. Kasneje seveda vemo, kakaj je zdaj zastava, ne? Seveda. Kaj je v grbu tudi vemo. Ok, mene pa zanima drugo dejstvo. Ali sta vidva lastnika slovenske zastave? Ja. Pa to! Ja. Imam jo v enem predalu. Jaz tudi, to moraš imeti. Jaz tudi jo To imam. moraš imeti, seveda že od kupo sem si, 15 let nazaj, ampak vedno znova se borim s tem, ki bom neko štango nekaj si naredil, da lahko že enkrat izobeso, ne? To moreš. Ko bo praznik. Pa točno pod pravim kotom, ali kako to more biti ven, ne vem. Ja, nekako že tako, da te nekako zgleda, ja. Jaz si zapomnim vedno, kako so nas v šoli naučili, to sem si samo zapomnil, da moraš barve, ne, si po abecedi zapomniti. Ja, to je Po abecedi, nas je malo drugače kot po abecedi. B, M, R, bela, modra, rdeča, pa si zapomniš. Nas pa so drugače. Jaz pa pač vem, kakaj je. Ja, no, Prav ampak ti. nekak si jo. Ja, kot tako ruska, ne? Ja, samo da imaš ima grb. Tako. Pa, ko že smo pri tem, dosti krat vidim narobe izobešeno, tudi to je svetovno, tako da dajte malo, ne, preden. Ja, če že izobesite, da je prav. Da je prav, tako mora biti. Sicer pa pohvale, zelo sem vesel, ker če ne drugače, vsaj doma neki vladlo, moraš imeti slovensko zastavo. Tako. In pika. Ja. Tako. Pa lep pozdrav vsem, ki ste podobnega mnenja. Lep pozdrav. Lep pozdrav. Ostali vedite, da je vaše mnenje napačno. Tišina! Tišina v razredu pravim! Profesor Križanič, kateder je vaš?
11:13 in v tem studiu pozdravljava profesora Križaniča mlajšega. Lepo zdrav. O, mlajši. Ja, junior. Zdravo. Ne veš, kak je oni starejši, če sem jaz star, pa sem junior, ne? Ja. Da se daj ta vprašati doma. Ja, mladenič. Gabriele Zuzane Kerner. Zdaj sta se že naučila, kdo to je, ne? Marsikaj, ja. Marsikaj. Nena, krajše. Tako. Nena je tudi bila, ime zasedbe je bil Ja. Blo, aha, Nena. Je, še zdaj. Ne? Ja. Še zdaj je Nena. Ja. Zelani, ali kdaj bili v Ljubljani? Ti si ti. Vem, ki nisem. Nisi bil tam. Torej, v skladbi nemške zasedbe Nena, 99 Luftballon, spremljamo 99 balonov, ki jih med hladno vojno nasprotniki zamenjajo za grožnjo in jih z letali napadajo. Nasprotna stran misli, da so napadeni oni, oni mislijo, da so napadeni oni in pol prije do vse splošne vojne. Ker znano, ne? Cool. Ja. Na koncu skladbe pa je vrstica 99 Jahre Krieg ließen keinen Platz für Sieger. Tako, in to drži kot pribito. Ja. Torej 99-letna vojna, ki po 99 letih vojne ni prostora za zmagovalce. Tako. To bi se tudi lahko naučili, ampak ne. Nikoli. Mi seveda poznamo nemško verzijo, ki je taka, ko mora biti. Taka, ko mora biti, ker so prava. pač v Ameriki izdali angleško z naslovom 99 Red Balloons. Ja. Se že sliši narobe. Malo tak, ja. Tako da mi bomo danes raj originalni. Res je. Vabljeni pa vsi skupaj na YouTube, če ste pozabili malo na ta video spot. Jaz nisem, ker ga moram redno gledati. Super fajn je videti klaviaturista tega benda. Stalo pa si dajte Se pogledati. spomnim, tudi hlače ima Nena izjemne. Ja, ampak nima za klaviaturi. kruh proti klaviaturistu, ne, ki je, ne vem, spredaj v času ali zadaj ali ne vem, ki vse je. Bil je spredaj, zdaj pa je kar zadaj, ne? Ja, ne vem, vrača se ta trend, ne. Tako da, dajte si pogledati. Opozoril bi rad, Anja, ne vem, kak si ti, kak imaš ti to rešeno doma, ampak danes se nadaljuje Liga prvakov. Ne gledam je. Verjamem. Se ni tega mislil. Nihče je ne gleda. Ok. Dobro. Po lastni volji ali Se gleda po tvoji? kaj drugega? Mislim, da kar po lastni volji. Okej. Okay. Da ne bi slučajno kdo pozabil, ne? Zdaj še čas, mogoče če ste v službi, pa počasi greste domov, da se oglasite v trgovini, recimo. Ne? Če ste zdaj čez praznike vse potamanili. Ne vem, ne? In pol sem se spraševal, se spomniš, Marko, prej, ko smo se pogovarjali, kak naj človek ostane zdrav in suh in ne vem kaj vse, če po veliki noči takoj Liga prvakov. Ja, ne gre, ne? Ampak že po veliki noči, recimo po zajtrku, pa vsem tem je bilo lepo vreme, ja seveda, kaj smo delali, kurli vuni, ne? A In ti se- si zakuro. Ja, in se je žrlo dalje, ne? Še popoldne. Ne, Veliko pa vohal, vohal žar. kam sem prišel? Le, nekdo peče. Izjemno. Ne? Danes pa torej Liga prvakov ob 9, Real Madrid, Bayern in pa Sporting Lizbona, Arsenal ob 9 danes. Ne pozabiti, idite v nabavo, pa lepo, ne, zvečer, če gre. Ponavadi med prvim podzajtom že hrgolimo. Ja, pa pol, če je pa se pozno. na veliko meniš drugi dan. Oba, ja, kaj si nori? Je, kako je bilo. Kako so delali, ha? Do zadnje minute. Ja. Vesolje. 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 Domnevno vesolje, v katerem domnevno živimo, je okoli nas, domnevno. Okay. Dobro. Vesoljsko plovilo Orion, ki je na misiji Artemis 2,
se je vrnilo z oddaljene strani Lune. Po noči naj bi prejeli prve posnetke in fotografije iz tako imenovane temne strani Lune. Ja. Orion, ki je postavil rekord po oddaljenosti človeške posadke od Zemlje, je zdaj že na dolgi poti domov. In kaj se pravzaprav nahaja na temni strani Lune, smo vprašali dr. Igorja Žiberno, našega hišnega astronoma, sicer pa tudi predsednika astronomskega društva Orion in profesorja na Filozofski fakulteti v Mariboru. Ampak to ni bilo domnevno. To je bilo zares. Ruske sonde, ki so prve obletele in posnele nam nevidne strani Lune, so hitro ugotovile, da je nam nevidna stran bistveno bolj prepredena s krateri, delež morij, se pravi teh udarnih bazenov, ki jih je kasneje zalila bazaltna lava, taka temno-siva lava, to, kar mi vidimo kot temno površje na Luni, teh morij je na nam nevidni strani bistveno manj, torej tam čez palec vzeto mogoče kakih 10%. Kasnejše raziskave so pokazale, da je tudi debelina skorje na nam nevidni strani nekoliko večja. Ne znamo še čisto pojasniti vzroka, morda je temu tako zaradi močnih plimskih sil oziroma močnih gravitacijskih sil. Da tu malo zauga bolj, ne? Okay. Zanimivo je tudi dejstvo, da smo nazadnje domnevno na Luni pristali pred več kot 50 leti, zdaj pa smo jo spet pod narekovaj le obkrožili. Zdaj neki laik, kot smo recimo vsaj mi trije, bi rekli, da bi, tehnološko na tem področju mogli dosti bolj napredovati, Zdaj pa nismo nič kaj, Po eni strani to seveda drži, če govorimo o avtomatskih sondah, tam pa nam pravzaprav lahko sapo vzame, Torej, kaj smo že dosegli, Torej, naše sonde letijo že izven našega osončja, Govorimo o Voyager 1 in Voyager 2. So kar v glavnem prekoračile ta čas delovanja, da se o vesoljskih teleskopih sploh ne pogovarjamo, Če pa pogledamo z drugega vidika, pa nočem biti zdaj črnogled, ampak dejstvo je, da do zdaj še nismo razvili močnejše rakete od Saturn 5, torej, ki bi lahko pripeljala recimo več koristnega tovora v Zemljino orbito ali pa še kam dlje, Vsaj kar se tiče raketne tehnike zaenkrat, ni bilo takega, bi rekel, sorazmernega napredka. Saturn 5 pa je tisti, ki je peljal Apolota, če se ne motim. Tako da smo kar zadnji. Ja, kar je vse skup malo. Še vedno pa obstaja veliko ljudi, zdaj en sedi tu zraven mene, ki nasplošno dvomijo v pristanek na Luni, kakor tudi v trenutno misijo Artemis 2 in prelet temne strani Lune. Naj si pogledajo te visokoresolucijske posnetke, te sonde, ki je posnela recimo pristajalna mesta od Apola 11 pa potem do Apola 17, tam se vidijo podnožja recimo tega lunarnega modula, vidijo se sledi vozil, ko so začeli ta vozila na luninem površju uporabljati. Cele knjige so napisane na to temo, torej v smislu dokazov, da je človek res pristal na Luni, ampak če si se odločil, da ne boš verjel, potem pač seveda ne boš verjel. Vse to ni edina taka stvar, katero ljudje ne verjamejo, mislijo, da to ni realnost. Tu seveda mislim na podnebne spremembe, pa še bi lahko našteval. Ob vseh teh silnih posnetkih Zemlje, torej ljudje še vedno mislijo, da je Zemlja plošča. Ampak ne vem, tu mi je kar malo nerodno govoriti, se mi zdi, da je to mogoče žalitev za intelekt pravzaprav celo. Ogromno je tega, Ja, teh teorij. Ja, da smo mi tu, in vesolje okoli. Te domneve. Dobro. V glavnem upam, skratka, lepo je povedal gospod Žiberna. Res je, ampak kot smo se prej pogovarjali, glede na to, kaj se vsake toliko, kakšne bedarije in grozote in kaj vse razkrivajo, potem to vse skupaj meče dvom tudi na ostale stvari, ki so nam normalne, recimo. Ja. Ne vem, da si ti 2 metra, jaz pa sem 1,86 m. To je dejstvo. To je nekaj ni dobro. Kaj, ti bi mogli biti 2 metra? Ja, vsi bi mogli biti, Zakaj? Ja, če nas je naredil, vse je iste. Kaj pa, če bi Anja bila 2 metra? Joj, ne. Te pa ne bi mogla na BMX, Hockey BMX. Ja, ne, greš.
Velikonočni prazniki so torej za nami, vse po planu bilo. Okay. Vse po planu. Dejstvo pa je eno in edino, ki je verjetno najbolj preseneča, ali pa tudi ne, da je Anja Škrlec, ki je tukaj, lepo zdrav Anja, Anja, pokala s karbidom. Bila sem zraven, ja. Ja, špukala si? Ne, gledala in poslušala. Si nosla coj? To nisem, sem pa gledala, kako to počnejo. Kaj, psi so bili žejni, ali kaj? Ja, tudi malo. No, je pa, ne. Samo gledala, si nič nisi imela nobene neke... Ja, ne, ampak seveda sem Anja, tudi spraševala, ker me je ne? zanimalo, pa tako fajn je bilo druženje, no, kaj narečem. Vuzemica se drugače to reče, če ne veste. Kak? Kaj? Vuzemica. Vuzemica? Ja, bila sem v Prlekiji, v Trnovcih. Okay. In tam temu pravijo vuzemica. Pokanju s karbidom. Ali? Ja, in tudi zakurijo ogenj na sredini. In je tako fajno druženje. Tako da ja, prav prijetno je bilo. Sklepam, da tudi vsi pazite na svoj sluh in imate varnostne slušalke. Ja, to pa res, to pa so res smeli, ja, to pa moram poudariti. No, super. Ti tudi? Ne, jaz ne, ker sem bila dovolj v stran. Ja, 2 metra bek. Malo sem si prijela. Okay. Vuzemica, zanimivo. Ja. Kam pa si vmes, ko si prijela za ušesa, dala kozarec? Odložila sem ga na tla. No, to sem čakal. Danes, ko je 7. april, je tudi svetovni dan zdravja. In zdaj o zdravju se meniti po veliki noči in na predvečer četrtfinala Lige prvakov, prvi dan, ker je jutri še drugi dan, je pač težko. Ja. Tudi brez teh 2 dogodkov je bilo težko. In je. Zdaj pa je še težje. Samo da smo zdravi, ne? To pa je. Torej smo v času, ko cvetijo številne rastline in s tem seveda zraven pride tudi ogromno neprijetnosti v obliki alergij. Ja. In o tem smo se pogovarjali z Natašo Magoša-Lorber, zdravnico družinske medicine iz zdravstvenega doma Adolfa Drolca Maribor. Torej smo v času alergij, seveda posledično. Kaj trenutno cveti sploh? Zdaj v aprilu rečemo, da so leska, jelša in topol se nekako že poslavljajo, so odcveteli, tako da v aprilu začnejo cveteti jesen, breza, tudi hrast in platana in pa seveda tudi že nekatere trave, tako da lahko te pelode najpogosteje pričakujemo v tem mesecu v zraku. Okay. In kakšni so najbolj tipični znaki alergij, da jih na primer ne zamenjamo s prehladom? Ja, to je včasih zelo težko ločiti. Najpogosteje že pacienti sami vedo, da ti znaki sezonski se vedno ponavljajo, ponavadi celo v istem mesecu, v istem času. Sicer pa najpogosteje izgleda to tako, da pacienti tožijo zaradi srpečih oči, lahko se oči tudi skozijo, lahko pride tudi do kakšne otekline očesne veznice, pogosto je pridruženo še kihanje ali pa nek občutek suhega žrela, praskanja, včasih tudi celo kašlja. Okay, torej vse se ti dogaja, ne? Ja, naenkrat. Okay, eno takih večnih vprašanj je seveda tudi to, ali lahko postaneš alergik, tudi če recimo v otroštvu nisi bil in obratno. Ja, v bistvu v ambulantah vidimo obe kombinaciji, tako da pogosto to nagnjenje k alergijam se deduje in tako da že prisotno v samem rojstvu oziroma v otroštvu. Zdaj, kdaj se pa alergija razvije, pa čisto odvisno. Nekateri to doživijo že v otroštvu, pa nekako na to izveni v odrasli dobi. Pogosto pa vidimo tudi pojav alergij popolnoma na novo v odrasli dobi. Moram reči, da teh primerov je tudi vedno več, kar verjetno tudi sama onesnaženost zraka prispeva k razvoju samih alergij. Super. Ja. Da še samo čakamo, da bo. Obstajajo morda kakšne alternative tem antihistaminikom, ker poznamo namreč stranske učinke, kot je na primer utrujenost, ki ljudi moti, ne?
Zdaj teh antihistaminikov prve generacije, to vsaj v ambulantah družinske medicine več ne predpisujemo. Antihistaminiki druge generacije, kot so recimo loratadin, cetirizin, poznane recimo kot klaritin, ti pa v bistvu imajo res minimalni vpliv na zaspanost. Zdaj, če se še ta stranski učinek vedno pojavlja, imajo pa pacienti tudi možnost v bistvu lokalnega zdravljenja alergije, recimo če se pojavijo težave z očmi, recimo solzenje, drbež oči, lahko uporabimo lokalne antihistaminike, ki jih kapamo samo v očesno veznico in nimajo tega centralnega vpliva na druge simptome. Enako recimo lahko ponudimo pacientom, ki imajo pretežno težave z polnim nosom, zamašenim nosom, lahko tudi tukaj uporabijo lokalne kortikosteroide, ki prav tako ne povzročajo neke zaspanosti. To pa tudi te novejše generacije antihistaminikov z minimalnim učinkom na zaspanost. Ok, torej. Je nekaj rešitev. Še morda kak nasvet za vse tiste, ki jih muči alergija? Ja, zdaj pomembno je, da vsak alergik ve, oziroma vse dobro je, da ve, na kaj je alergičen, s tem je tudi lažje, da se izogiba alergenov, kako je največja koncentracija v zraku in pa da to, kar je najbolj pomembno, da čim prej oziroma že pred samim pojavom alergena v zraku prične z jemanjem same terapije. Sicer pa je pomembno tudi, da se v času največje koncentracije alergena v zraku ne giblje na prostem, da ustrezno prezračuje prostore in se v bistvu izogiba, kolikor se le da samim alergenom. Ok, tako torej doktorica Nataša Maguša-Lorber, doktorica družinske medicine iz zdravstvenega doma Adolfa Drolca Maribor. Evo, zdaj ste slišali, vsi, ki še nimate teh težav. No pa upamo, da jih ne boste imeli. Tako, ja. Vsi, ki pa jih že imate, pa upamo, da bo letos, vsaj letos, čim manjše. Pa so sreča. Ja. Veš, ko greš, ko je lepo vreme, pa si misliš tak, grem na en sladoled. Ne? Seveda, jaz osebno si sam tega nikoli zamislim. Ja. Vedno mi pritiska nekdo, ne? Ne, in pač greš, dobro, jaz te tuji, ne? Nekaj malo. Sedo zram pa gledal. In gledam pa nem tega, kaj vedno, kaj te bi, ne? Nekaj druga bom zdaj, ne? In tak te, zberem, to bi znalo biti dobro. In se vsedem lepo na klopco in pol začnem počasi glodati. Mislim tako, Kaj? Ok. Pekoči sladoled? Ne, bolj sem ga jedel, manj je bil dober. Nisem še doživel tega, da mi en okus sladoleda ne bi bil dober. Sem tako, oh my god. Kateri okus? Snickers. Veš, kak je čokolada, ne? Ja, je dobra. Valjda. Tu pa se mi zdi, je bilo, veš, ker ni zdaj kam za čokolade zamotati okrog. In je bil, kot da bi kikiriki sladoled jedel. Sem bil tak... Bolj slano kot sladko? Ne, bolj tak na žagovino, tako... No, v glavnem, to je pač pravim, samo osebna izkušnja, da enkrat si nekaj čist tretjega naroča, pa je bilo... So dobre, škoda, ko bi lahko, recimo, lubenico ali pa... Ne? Ali pa nekaj, ko veš, da je dobro, ne? Ja, cheesecake, recimo, ne? Jogurt, ne? Jogurt. Ogromno je teh okusov, no? Ampak pač htel sem vam to povedati, pa vsem ostalim. Ja, nič, danes moraš še enkrat pa popravi to. Tako. Zdaj takoj. Ja. Pa lepo vreme, točno, vidiš, zdaj si fajn spomnil. 2 kepici, ne? Veliki. Ja, sladkem kornetu, ne? Z mrvicami. No, dobre. S čokolado, no? Tako, ja, evo. Tako da, lepo zdrav vsem, ki ste že na sladoledu ali pa ki še greste danes, ne? Ja, lepo zdrav. Lepo zdrav. Če niste imeli ideje, evo vam sladoled. Fras in Medvard in Fras in Medvard show.